Ordinacije Mogi letos praznujejo 30-letnico delovanja s 6 ordinacijami po celi Sloveniji. Ordinacija za pregled dojk se je v mesecu septembru preselila v nove sodobne prostore v Trzin na Ljubljansko cesto, kjer bodo po novem lahko še bolj kakovostno obravnavali svoje stranke. Mi pa si danes poglejmo, kaj pomeni preventivni pregled dojk po metodi Breast Scan. Breast Scan je napredna diagnostična metoda za zgodnje odkrivanje bolezni dojk. Meri tiste že najmanjše spremembe v tkivu dojke, pri čemer sama naprava Breast Scan deluje zgolj kot sprejemnik, ki z izredno natančnostjo meri temperaturo površine dojke in pa temperaturo v globini tkiva do 8 cm. Iz tega razloga je pregled z metodo Breast Scan popolnoma neboleč, brez stranskih učinkov, meritve se lahko neomejeno ponavljajo, bistvena prednost pregleda dojk z metodo Breast Scan pa je ta, da zazna že najzgodnejše spremembe v tkivu dojke, preden bi lahko nastala dovolj velika tvorba, ki bi jo lahko otipali ali izmerili z drugimi diagnostičnimi metodami, ki merijo strukturne spremembe. Na podlagi rednih meritev površinske in globinske temperature tako lahko ocenjujemo stanje metabolizma celic, rast in razvoj bolezni, vnetne procese, procese celjenja, hormonske vplive in še veliko drugih posebnosti. Ko govorimo o tisti najbolj resni spremembi v tkivu dojke, raku dojke, so podatki zastrašujoči. Rak dojke je še vedno bolezen žensk z najvišjo smrtnostjo. Vsak dan najmanj 3 Slovenke izvedo, da so zbolele za to zahrbtno boleznijo in vsak dan najmanj 1 tudi umre. Vsi pa dobro vemo, da rak dojke niso samo številke. Zbolijo naše sorodnice, naše prijateljice, naše sodelavke. Bistveno je poudariti, da bolezen v tkivu je prisotna že mnogo prej, preden se pojavi tvorba, ki bi jo lahko otipali. Približno 3 do 5 let pred samim začetkom bolezni. Zato je še posebej pomembna uporaba sodobne preventivne medicinske diagnostike, med katero sodi tudi metoda Breast Scan. Sami začetki razvoja metode Breast Scan segajo v leto 1995. Slovenija je takoj za matično Moskvo upeljala možnost preventivne diagnostike, in sicer leta 1998 pred natanko 20 leti. Veliko ljudi se takoj vpraša, zakaj ravno Slovenija. Ponosni smo, da lahko povemo, da je razvoj metode tudi plod slovenskega znanja. In sicer je inovator magister Ivan Zrimšek iz Kamnika v sodelovanju z dr. Sergejem Vesninom iz Inštituta RES v Moskvi, ki je eden največjih strokovnjakov na podlagi mikrovalovne tehnike, razvil metodologijo za upeljavo metode in uporabo v medicinske namene. Metoda je tako pridobila vse potrdila in certifikate, uporablja se tako v Evropi kot po svetu, na primer v Nemčiji, na Finskem, Angliji, Slovaškem, predvsem pa čez lužo v ZDA, Kanadi in Avstraliji. V Sloveniji smo že takoj v začetku sodelovali s številnimi strokovnjaki. Prvi, ki je pridobil vse certifikate za delo s to metodo, je priznani ginekolog magister Stanko Pošenjak. Slovenski ekipi se je pridružil tudi profesor dr. Janez Kuhl, specialist onkolog radiolog in pa inženirka radiologije Andreja Rajh, ki opravlja preglede dojk v ordinacijah Mogi. Sam pregled poteka tako, da se najprej z gospo pogovorimo o morebitnih težavah, o anamnezi, dosedanjih boleznih, v družini, tako da dobimo nek občutek o njenem zdravstvenem trenutnem stanju in o preteklem. Potem pa opravimo še samo meritev, gospa se uleže na mizo, tole je sonda, za katero potem temperaturo izmerimo. S to sondo izmerimo temperaturo že na sami površini s pomočjo termometrije in tudi s pomočjo medicinske radiotermometrije, kar pomeni, da sežemo do 8 cm v globino, tako da res dobimo podatek za celotno dojko o sami razporeditvi temperature. Podatki se zbirajo v računalniku, tako da si potem z gospo lahko lepo pogledava samo razporeditev. S tem sklepamo, kako se tkivo obnaša in vidimo eventualne nepravilnosti, ki se lahko dogajajo. Informacija o temperaturi je ena izmed najbolj pomembnih temeljnih informacij o zdravju našega telesa, o njegovem funkcioniranju. Z metodo Breast Scan
izmerimo ravno to in lahko ocenjujemo taka stanja. Metoda je zelo prijazna do žensk, popolnoma neinvazivna, nima nobenih omejitev glede let. Spremljamo že najzgodnejše procese, ki se začnejo dogajati v tkivu dojk, rast rakavih, nerakavih sprememb, vnetne procese lahko spremljamo, hormonalna nihanja in tako naprej. Po sami meritvi opravimo še kliničen pregled dojk in tiste ženske, ki si tega želijo, naučimo tudi samo pregledovanja dojk. Naša želja je, da bi samo pregled dojk ženske opravile suvereno, pravilno in brez strahu. Samo pregledovanje je namenjeno temu, da se poznamo, da poznamo svoje tkivo dojke, se že najmanjše morebitne nepravilnosti oziroma spremembe lahko nakazujejo, da se v tkivu dojke resnično nekaj dogaja. V sklopu rednih pregledov dojk z metodo BreastScan izvajamo tako imenovani preventivni program, v katerega so ženske avtomatično vključene ob prvem pregledu. Na prvem pregledu žensko naučimo samo pregledovanje, ukolikor tega ni vešča, predstavimo različne možnosti diagnostike in svetujemo glede najbolj ustrezne izbire, predstavimo različne spremembe v dojkah, sledi redno obveščanje, brezplačne delavnice, svetovanja, kontrolni pregledi, vse s ciljem spremljanja zdravstvenega stanja na dolgi rok. Preglede opravljamo na treh lokacijah, in sicer v Ljubljani, Mariboru in Novi Gorici. Za vse nasvete, vprašanja in tudi naročila smo na voljo na brezplačni telefonski številki, preko e-pošte, spletne strani, svoje vprašanja v zvezi z dojkami pa lahko postavite tudi povsem anonimno na največjem zdravstvenem portalu MedOver.net, in sicer na forumu Preventivni pregledi dojk.